acho que é mal. Ah, você gosta de lixone? Sem Jožica Gabrič, živim v Leskovcu, tukaj le bliz, na Gubčevi, sem v penziji. Imam veliko časa in se ukvarjam samimi takimi stvarmi, ko me zabava. Moje srce to več zna, koliko te volim ja, je poljubac vaki tvoj. Cijeli život znači moj. Aha, da dam tko? Happy sem, happy. Hotla sem je tudi študirati igralstvo. Ampak je moj ate rekel, pusti leta ne gre v službo, pa bo imela svoj denar. Tako, ko se spomnim, zdaj leta nazaj, čisto mladost sem preživela v firmi. Ne spomnim se, ne, že bi se pravim kaj uživala v mladosti, da bi tako disko pa to kje, pa jaz sploh nisem vedela, kaj je to. Mislim, ko so punce hodile v kino pa na ples, jaz sem pa mami rekla, jaz bi to tako rada šla. Je rekla, nimaš kam hoditi, je rekla, tam so pobi v kino, je rekla, zjutraj ima službo, moraš jeti spati. In sem pa 20 letih mogla jeti spati, ko sem imela zjutraj službo. To je bilo zanimivo, je bilo prej smo jaz sam čigumi, potem smo začeli še bombone tukaj, ko se je ta šumi tovarno odprla, sem tudi še skozi bila noter. Ko sem bila stara okoli 20 let, me je reče šefica, ti pa moraš v pisarno. Vse, kaj sem pa zdaj naredila? Pridem gor, pa reče šef, rad bi vas vprašal, zakaj toliko velik naredite ene pa še norme, ne? Pa po proizvodni sem se zmeraj kaj zrihtala. V avti sem imela vse maske in sem se lepo zrihtala. Eno uro sem poli tako malo se hecla, tako da so se spet vsi smejali in to je bilo vsak let. Vsak let sem bila izglavna maškara in poli, ko sem šla jaz v penzijo, velikrat mi kjera reče, joj, kak te pogrešamo, ko ni več maškara. Stanjilo, kam grem, tako mi je cilj, da se mi nekdo smiji. Včas, ki reče, joj, pa se ti bojo smijali. Jaz pravim, ljudje se morajo smijati, zato jaz se tako maj pohecam, da se ljudje smijajo. Če se ne bi smijali, bi se jaz nehala hecati. Ja, Heleno Blagnevo ponašam zaradi tega, ker mi je nekako zanimivo in nekako mi je tako, mislim, zanimive pesmi ima. Njo je že tudi moja mama imela hodo rada, ona je zmeraj rada poslušala njo. In jaz jo tudi tako rada poslušam. Sem Helena Blagne, poročena za manj, za manj sem se poročila, čeprav sem prva dama, diva slovenske glasbe. Sedaj bom vam zapela eno staro uspešnico, izpred let, ko sem bila še popularna. Vračam se prek morja in mislim na te. Še snemaš? Stara domača vas, tam je moj dom. S kočkom hitim po prašni vaški poti, spomin mi slike stare pred oči budi. Ne mojem starim avti. Moj prvi avto je bil stojenka, potem sem imela Jugota, potem sem imela 128, potem sem imela Matica, zdaj na zadnje sem imela pa tudi Nexio in vse sem dala na odpad. Potem sem pa na avto Krka, tam ko sem delala registracijo, je rekel tam eden mehanik, je rekel pa dejte te punci, zrihtite avto, da se bo enkrat lahko vozila. In on je meni zrihtil to avto, ko ga je imela ena ženska pri 80 letih. In jaz sem s tem avtom res tako zadovoljna, jaz ga imam že zdaj sigurno ne 3-4 lete. In na tankam pa gre, za 20-25 evrov se vozim. Jaz sem se 10 km vsak dan pelala v Krško, pa nazaj, gor na Senov, ko sem gor stanovala. Potem sem šla še k mami, ko sem mojo mamo rihla, 10 let sem moji mami pomagala, ker je bolj na zadnje še kap, jaz sem skozi mami pomagala. Jo pa imam sliko nad poslom, imam gor mamo patita poročno. Pa si mislim, evo, lej, zdaj me sigurno gleda, ko bi ona mene videla zdaj, recimo, kako jaz zdaj živim, bi sigurno rekla, joj, bi rekla, kar nadal jok mi gre, bi rekla, joj, hvala Bogu, da ti je tako lepo, ko si res, mislim, toliko mi je pomagala, veš, ne? Ker res sem je toliko pomagala, da res mi gre, kar se vzim gre, ne?
tam, ko sem zgradi stanovala, je ena moja soseda. Rekli so, da je ona tako prerekovala. No. In je rekla, veš kaj, ti ne boš nida srečna v življenju, pa bilo kjerega moškega boš imela, žihre boš imela, koliko boš hodila z menim, ne boš srečna. Sem rekla, zakaj, ne, se nisem tako zaribana, je rekla, boš mi pa je povedala. Rada vidim, da pridejo otroci, vnuki, pa to, hodo rada vidim, da pridijo in jaz grem k njim. Ampak da bi pa zdaj tako se s kom spoznala, moškim ali z nekom, pa da bi z nekom še živela, ga pa ni denarja, sem že povedala. Žihar je zlat in ima zlate obeske. Končno sem ratala svobodno življenje, zdaj pa že caj, da malo uživam. In vse za nazaj, ne?